Nemška doga je velik, močan in eleganten pes. To je krasen družinski pes, nobene agresivnosti in izredno navezan na svojo družino in izredno pazljiv in čuječ z otroci. Na festivalu v Brežicah je sodelovalo 42 nemških dog iz Slovenije, z Hrvaške in z Madžarske. V bistvu imamo kategorije mladičev, mladiči, najmlajši, mladi, potem so tri zrele kategorije, kamor spadajo psi vmesni, odprti in champion klas. In pa danes smo posebej veseli, ker imamo tu tri veterane. Tri veterane in enega skoraj veterana. Nikoličeva ima sicer 5-4 nožnih prijateljev te pasme. Tale spada recimo v vzrejno barvo harlekin, potem imam črnega samca, mantel samico, eno črno samico in harlekin. Tako, tri samice in dva samca. Poleg širjenja kinološke kulture v lokalnem okolju so prireditve, kot je bila ta na Brežiškem gradu, namenjene temu, da se tkejo vezi med člani kluba, da se pokažejo tudi psi, ki se drugače ne razstavljajo, recimo mladički, veterani, ki drugačna razstave ne hodijo več. Hkrati želijo s tovrstnimi prireditvami prispevati k odgovornemu skrbništvu nad psi nasploh, dodaja predsednik kluba. Slovenski klub za nemške doge sicer združuje okoli 100 skrbnikov iz vse Slovenije, pa tudi iz tujine.